Formalnost je predvsem posledica spremenjene dinamike črpanja 200 tisoč evrov nepovratnih sredstev, ki jih je občina za temeljito obnovo mostu pridobila na razpisu kulturnega ministrstva. Pač pobuda je prišla z njihove strani, da bi 100 tisoč dobili v letošnjem letu, 100 tisoč pa v letu 2024. Za gradbena obrtniška dela, po pogodbi vredna 735 tisoč evrov, bo občina iz proračuna namenila dobrega pol milijona evrov. Na razpisu izbrani izvajalec del je s prvimi pripravljalnimi deli oziroma urejanjem dostopa do Krke že pričel. Postavci morajo plato, vse potrebno, kar rabijo, in potem bojo pač bomo videli, kako bojo začeli. Tudi malo odvisno od vremenskih razmer, ne, kako se bo Krka obnašala, se vemo, ne, tako da pač je pa kar eno tako obdobje, da lahko v miru to naredili. Dela morajo biti po pogodbi končana do septembra prihodnje leto, a naj bi jih tudi na predlog izvajalca sklenili že bistveno prej. Dogovorjeno je, da do začetka turistične sezone, tam do maja, drugo leto, mora biti most gotov. Obnova spomeniško zaščitenega severnega mostu bo stroški priprave potrebne dokumentacije, strokovnega nadzora in predhodnih raziskav po noveliranem investicijskem programu skupaj stala dobrih 800 tisoč evrov.